Pozdravljeni na naši Valeni. Končno smo dočakali. V zadnjih 9 letih smo že doživeli veliko nepozabnih trenutkov, doživeli in izmerili smo veliko prijateljstev, smo znali prve ljubezni in se tudi veliko novega naučili. Danes se bomo pred ključkom našega šolarja, preden gremo vsak svoj pot, še nakratko predstavili. Upamo, da se boste v naslednji uri zabavali in skupaj z nami uživali v zadnjih trenutkih na tej šoli.